Živijo, jaz sem Peter. Jaz sem pa Dare. In tole je kanal v naravo. Danes se potepava pa v okolici Knina. Za začetek bo skočila do slopov. Kje so že bila? Slopovi Krke. So bili krasno, to smo že včeraj videli, ampak vi boste zdaj kmalu videli. Pol se zapeljava na prenočišče na izhodišču za najdaljšo ferato na Hrvaškem in pa za vzpon na Sinjal, najvišji vrh Hrvaške, in to je nekako plan za danes. Ostanejo pa še do jutra, ker napadejo pa še najvišji vrh Dinare, to je pa Troglav. Pejte z nama, luštno bo. V iskanju slapov. Dare, ne skočiti! Tukaj so oranž slapovi, ni tu hec. Tole bomo pa poleteli. Pa tam so pa tudi vsaj še 3 slapovi. Prehod naj bi bil sicer prepovedan, ampak mislim, da ne za Slovence, da to ne velja za Slovence. Vredno je bilo tale znak spregledati. Zdaj nas čaka pa nekaj vzpona, pa gre še na ene razgledišče. Naslednji cilj je pa iskanje prenočišča. Našla sva prenočišče. Darja bo? Moraj. Bomo probali zdaj.
Je nič, prišli so na izhodišče. Tako. Jutri Oziroma pa. se bo vstal pa ne vem. Ja, vse kaj hudo se nama zjutraj ne mudino. Ne, Tako da lahko noč. lahko noč. Darek je že iz prvega sprehoda. Pa sva šla. Ene 5 minut pred nama so 3 domačini, tako da jih nameravajo zdaj ujeti, pa povprašati še za izhodišče za jutri, za Troglav. Sicer imamo nekaj, ampak je vedno boljše od domačinov slišati, katero turo bi si oni izbrali. Tako da so zdaj na misiji. Glih super. Midva sva se ogrela, tako da tukaj bo čas za slačenje, pa tudi za malo debate z domačini. Malo so poklepetala, slekla so se tudi, zdaj pa baje še 20 minut do vstopa v Ferato. Zdaj naprej gre pa zares. Je pa mogočna tale stena. So pa zdajle z Daretom se pogovarjali, da mislim, ne veva zdaj, koliko je še dolga ta Ferata, ampak glede na velikost stene v Sloveniji sigurno nimamo toliko dolge Ferate. In sva se pogovarjali, katera je najdaljša, ne. In po mojem, da češka koča, tako da je samostojna, mogoče pol v Vipavi, ker sta, če greš obe Ferati, ne, ko je Otmarjeva pa še ta druga, da če obe skupaj združiš, da je mogoče daljša, ampak drugače pa po mojem, da češka koča najdaljša. Zdaj, če se pa motva, pa dajte dol v komentar povejte. Tako da, če temu tako, je tale tudi precej daljša kot vse naše Ferate.
Je pa ferata označena z težavnostjo DE, kar je kar, če je to tako kot v Sloveniji, je to kar konkretna težavnost. Ni zdaj seveda cela ferata tako težka, ampak najtežji detajl, oziroma najtežji prehod. Tako da bomo videli, kako imajo na Hrvaškem to zrihtano. Dare, malo prehit spršel. Sem te hotel posneti. Nas je pa kar nekaj. Vse je dolgo. Razgled je lep. Dare ima že prve bojne ravne. Borovc ga je označil. Ja. Tole pa je eden od detajlov, ki je zelo slikovit, bi temu rekel. Dare gre tole k zelo izkušeni gornik. Pa lojtrca. Dol pa še kar pristopajo k ferati. Zdaj se pa na koncu ta prvega dela. Tukaj se malo poravna, pa vas gledaj kaj desno. Nama je pa tale taka amfiteater, tale stena prav fascinantna. Pa Dare je opazil tamle zajla in tukaj je tudi lahko pomagam, da izstopaš iz ferate, ali pa pristopaš, če ti je ta prvi del pretežek. Zdaj? Je odlična. Ja. Zdaj bo kar dogajali, kar zaplezali. Ja. Tole pa zdaj ne, 40 metrov, sam navzgor. Zavetje, če ga rabiš, pa še en kratek skok. Konec se drugega tazga dela, pa gremo naprej. Še kar nekaj poti naju čaka. Lep pogled, a ne? Tule pa naprej gor. Moram reči, da je kar zabavna ferata, res. Tudi kar nekaj moči v rokah potrebuješ. Že nepar delov je bilo namreč takih, ki je bilo treba, ki je silil malo v previs in itak si pol več na rokah, kot na nogah. Spet gremo v steno, tukaj gor, pol levo, opa, kje sem, pa tamle gor, kje noter, med skale. Dobre skulpture, ha? Evo ga, prvi vmesni čas, ali pa prva postojanka na ferati. Moram pa priznati, da sem kar navdušen nad tem, koliko imajo Hrvati telih bivakov. Sam tlele v Dinaridi jih je malo več, kot jih imamo mi v Julicih. Evo, še se zakurt malo. Lušten. To je to. Imamo pa še žartlale. Tamle spod je ta prvi bivak, oziroma tam ona hiška, ki so sestavila.
Avto so pa mogli tam dol nekje pustiti, pa ga ne najdejo. Nič se ne svetli, kak je toliko od cvetnega prahu umazan. Tole so po mojem že Velebit. Ja, pa še pogled proti Kninu. Kljub temu, da je šel Dare danes že tretjič na trening smuka, da mu gre kar dobro. Smučan, te nor. Ja. Zdaj bo šla pa počasno naprej od bivaka. Je pa tlele kar lušta meni. Zdaj bo verjetno tlele kar več ali manj po grebenu gor, pa se pa baje nekje preč tole steno v levo. Bomo pa videli, če je to res. Pred nadaljevanjem ferate je pa lahko pa tukaj tudi se stopaš proti prvemu bivaku. Ja, gremo gor. Dare, zdaj se malo smej, ne bi tukaj resen. Dokamor ti oko seže. Sonček ne je vejal. Sem pa kar hvaležen, da šele tle. Ker popoldne plezati po teli ferati mora biti pa kar muka. In skozi kar gor. Vevrca Dare. Čeprav ura šele 9:30, se pa moč sonca že močno čuti. Zdaj pa izgleda kar tak zanimiv del naprej. Belokranjci, ki nama sledijo, so pa glih pri bivaku. Še pogled nazaj na tole prečenje. Prav posrečeni so ti borovci, ki so našli prostor za svoje življenje. Tole sem prej rekel, da se Velebit začne, pa se ne. Velebit je tam zadaj. Še eno prečenje, ki je pa malo manj izpostavljeno kot naprej. Nekaj ima pa še do vrha grebena. Ena skala je popustila. Jeklenica pa še ne. Verjetno še te zadnji del. Rečemo plezalni del temu. Ferate, Dinaridi. Prenaglil sem se. Še bo malo plezanja. Tole pa pogled naprej. Pa sva na sončku. Ja, še kar nekaj snega. Tamle gor. Bravo, Dare. To. Super. Najprej bo nalepko nalimala. Tamle dol, tamle gor se vidi tisti rdeč stolp na hrvaškem najvišjem vrhu. Njega pa kele se malo usest. Pa čelado treba dol dati, pa pas, palce ven.
Noter gre. Eno ležišče, drugo, pa še dol se da kaj ležati. Se sliši, da Dare prihaja? Danes pa tudi le kondenzirajo avioni. Se je zapitan? Po mojem, da ne. Stoječa čisto. Zdržujevance. Zdaj mislim, da nima več toliko letetnih kateli. Proti Sinjalu. Ma pa do Sinjala, ki se ga tamle pred nama že vidi, še okoli 1 urce, pa okoli 150 višincev. Še malo pa bo na Hrvaškem čakal. O, katera prevara. Še malo treba gor. Oziroma dol, pa gor. Tamle je pa po mojem Troglav. Dobrodošli na vrhu Dinare, pa tudi na vrh Hrvaške, 1831 metrov. Na tej strani pa še kar nekaj snega. Tole je smer prihoda. Tukaj dol je Knin,
Kaj dosti več pa zaenkrat ne vem. Tistem dole je sigurno Troglav, pa naprej je greben Konja, tistem čez zna biti pa Livno, pa Cincar. Da vidimo še tole hrvaško različico Aljaževega stolpa. Dare še študira, koliko višincev so naredili, ampak tole je selfie z vrha. Dnev že počas baterije zmanjkuje, tako da za dol bo bolj malo snimala. Gremo, ne? Zdaj. Gremo. Ajde. Srečala bo pa tudi ene 10 ljudi, vse skupaj. Pa še v teh približno 10 so ene 3 Čehe, pa 3 Slovence. Zdajle pa še, mislim, da tole zna biti pa Hrvatje. Zdaj sem skoraj že nazaj pri bivaku in tle bo mogla nekje desno dol zaviti. Ampak tudi tle bi mogla prej krožno pot, čeprav tle ena pot naj bi še desno zavila proti vrhu Dinare. Ampak so jo prej zgrešilo, zdaj pa tudi ne vidimo. Zanimivo. Ma če ne bi imela mape, ne bi tega le našla. Pažnja, otišao je Dare Stražnja. Kar strmoj tlele. Tale grapa je pa še bolj strma, kot pa ferata. Ja, tale pot ni glih ful prijazna. Če bi vedel, da je tak, bi šla drugje. Kva pa zdaj? Skoč. Zdaj pa nekako izgleda, da so ven sta hudega. Če že pot čisto smotana, se pa zdaj pogledi pa narava. Čudoviti. Tole je pa pravi balzam za nove superge, no? Jaz sem prav vesel, da imam tele Pro Alpove pohodniške čevlje obute, da so bolj robustni. Tale pot dol je pa res vedno boljš postaja. Da moram sam pot najdeti. Tale razgled si pa zasluži, da ga posnamem. Zdaj po mojem kar po temole grebenu dol in proti onemu prvemu bivaku. Tole pa je divje. Ne gre po unem grebenu dol, ampak mora ful bolj desno iti. Se pravi, kele dol nekam, pol se pa dol spustiva in pol prečva un greben in do bivaka. 。
Končno, najin krog je zaključen. Še do avta. Pa greva proti zveru Cetinje. Takole, midva so pristala na Velikem Rujnem, tole je pa še zaključek od včerajšnjega dne. Kako ti je bilo, Dare? Včerajšnji dan. Mislim, se zdi že ful dolgo nazaj, ne? Ja. Včerajšnji dan, a če vas Ferato ali kako? Ja, lahko pa tudi slapovi. Točen, se res. Slapovi čudoviti. Ful lepo. Tu, kjer ni videl, ne se ustavi, ker gre mim. Ni toliko odmaknjeno, bi rekel, ne. Ja. Res je čudovit, ne. Sam možete pa iti, tam, kaj piše prepovedano, možete iti dol, da pridete do najlepšega razgleda. Tako je. Pa če boste pol 6 uri zvečer, ne bo treba nič plačati. Tako. To je tudi, ne vem, koliko je sicer za plačati. Ferata, Ferata zahtevna. da se reče Ferata, ne. Ja, Je res. da se ji reče. Vsaka čas, kako je speljana. Vsa čas, da so jo naredili, no, tako. Res. Ja. Tudi malo sva se bala, oziroma tako, jaz sem imel malo pomisleke, če bo kakšen pred nama hodil zaradi kakšnih kamnov pa to, ampak midva so šla prva in moram naju pohvaliti, da niso tudi enega kamna sprožila, no, tako da je tudi lepo sčiščena in razen ene 2 klinov, ki so utrgani, je tako, kot mora biti, ne. Pa tudi vrh Dinare, lep. Lep razglednik, ja. Ja, tudi lepo osvojiti najvišji vrh Hrvaške. Ene 5 let nazaj sem imela z Ivotom idejo, da bi vse vrhove, najvišje vrhove Jugoslavije osvojila, tako da jaz sem lanskrat najvišji vrh Bosne, zdajle Hrvaške, Slovenije tudi že, seveda, ene parkrat, tako da gremo proti jugu. Pa so sicer šla tudi na Grad, a ne? Ja. A ja, za spust mora povedati. Spust je bil grozen. Ferata gor je top, Ja, spust dol po uni grapitu, pa raj pejte krožno. ja, Po na drugi drugo strani grapo, ja. Ta je res grozen spust. Tudi vzpon tle ga ne priporočam. Sva ene 2 punci iz Amerike srečala in sta rekli, da sta šle tam gor, se kar čudila, kako sta punce gor prišle, no. Če ste šle tam gor, kapo dol, jaz ne bi šel. Ja, jaz bi se tudi verjetno bi se obrnil. Nisem še po toliko, ne vem, kako bi sploh rekel, toliko slabi poti hodil, no. Pa tudi, če sem po brez poti hodil, ni bilo toliko še razdrapan, ne vem, ko vse. Ja, Pa sva sicer tudi na Grad skočila v klin, ja, tistega mislim, da sploh ne bom vključil video, ampak
Ni bilo kaj dosti za videti. Ja, 8 evrov je treba plačati, pa Je ogromno, ampak nimaš pa kaj ja, dosti videti. nič kaj tazga. Pa zaključila so v Šibeniku, pa pol tukaj gor na Velebitu in super dan. Ja. Danes Bomba. pa tudi, zdaj smo že odhodila turo, tako da naslednji dan, naslednjo turo tudi pogledati, je bilo ful dobro. Tako. Ja, zdaj pa počasi še skopati se, mogoče še to posnameva. Pa ono, ko smo šla pogledati. Točno, izvir Cetine. Cetine. Tudi to je bilo super. Mm. Sam pa jaz se ne smeš kopati. Eni so se. Ja, ti šmint. Ne bodi ga treba. Nič. Lepo, da ste ostali z nama do konca. Dajte like, komentirajte. Vidimo se na pikniku. Tisti, ki ste vabila dobili. Pa mi se kmalu vidimo. Ne? Uživajte, pa pojdite v naravo. Ne? Čau. Čau.